sí, loca. Here we go. Are you ready? Vrtni, ultima, če kuri je doma, tam se nahaja topla postelja. Ulica predstavlja mu srečo in raj, v njej počuti se sveta vladar. Muri, zjutraj se zgodi, ko njegov zvonček. Trcinci! Na njemu je pokrtačena obleka, že hiti lizina, štamprle mleka. Malo, malo mleka, da me digne, puno, puno kruha, da me sutra stigne. Tam časopise, potopise, takša njegova rutina je. Zmeraj kaj dogaja, slučičajna draguljarna in knjigana. Seveda se dogaja, zgodila se je kraja. In dva policaja, oba iz tega kraja. Hop, zaporti čombe, kaj kradeš in mečeš bombe. Adio, fuzbal, reče čombe, vsede v majico brez pripombe. A saj to ve že vsak, da enka muce ko prva. Velika hiša, to je šola za lovljenje miša, ker v šoli ne more se na izi vzet, treba tudi mačo pošteven ko za pet. Ena mačka, štiri miši, gluha koza, nič ne slišiš, štiri mačke, ena miš, gluha koza, ti loviš. Mače v mestu mnoge dogodkov, za njih pa veliko je postopkov. Župan hoče mece, mačke pod kontrolo, zato Muri opisuje mu je podobno. To lahko s politiki primerjamo, ki z okrepi na nas peha. Vendar tako ni, če se ne spregleda, kot mačke miši nas spremajo. Če pride pes v mače mesto, je ista fora kot ljudje lansko leto. Moramo si na kopičnik, da ne ugrizne, tako kot mi lani, da korona ne uide. Na kopičniki imajo mačke na to, da vsi ne organizirajo upor. Politiki tako ustvarijo cenzuro, saj glasni psi bi govorili na duro. Glavne vloge imajo v mestu mački, vsi so pomembni politiki, policaj. Mačke pa jim zgolj pomagajo, da si najboljše mesto ustvarijo. Muci, maci, veliko mačka v dvori, vendar za njih ni nikoli privoli. Hoče, da bi nekaj pridobila, zato hodi z Murijem na kosila. Muca, maca, nico, pata, je pa se spanka, mača pa rečanka, ko je Miki vpraša, kako je s tabo? Ona odvrne, hvala, slabo. Muri, o Muri, srček vedno zakuri, toplina, ki jo oddaja, in objemčki, ki jih dala, polepša nam vsak dan, suncem obsija. Kot v mestu lakota zagrabi, gostina priča, da mačko k sebe zvabi. Maca je Muri, sta šla da jest, saj tam je mnogo mačke specialitet. Muca, mica, ima dva otročička, rada pojeta šta popalička. Ko njenega moža mačka džuba ni doma, z maco rade govori, dokler tekteno zaspi. O, ti naš junak, ti biste učenjak, pridno se zapiše. A vedno, ko zmrači se dvejice do pike, sam polno vlike, mačjo knjigo vneto piše. O, glej, spijo že vse hiše. Počil je lonec, ko naš ga Murija je konec. Yes! Here we go!